Staro, sreča mlado. Mlado, sreča staro. So, moja babca. Jaz sem na njeno pismo dala in tle notre je i amota dons uhata. Okej. Zabilane žgane. Obama ta handšoka. Če sploh nam je to več naprej, eno minuto v Googlenu ali pa eno minuto z babco telefonirate. Ali se to posim do delita? Če mo, e pa se zaš renča prida to? Ej, dobro, ma, ej, to eno. In ženo mo, ej, to. Kaj imamo sploh narati, jaz sem pozoril. Zabijelane žgance. Zavijelane? Zavijelane. Viš kaj, što je zdaj pa moj problem v dialektu tujže, ali bom? Na nekaterih koroških kmetijah so jo še do druge svetovne vojne imeli tudi po trikrat na teden na mizi. A niso še enče, ampak, oj, moja in mora. Mi ben že za enče delujemo. Oja, bica bo tudi vnuco. Dej, dej. Halo, oma. Bica. Oma, prosim, oma, ti se moj džoka. Ul, jejce pa nucamo za žance uhat. Druge piske vade. Jo, jo, pa pasa. Opa, jaz mam herat. Ok, hvala. Ma, daj me. Ene vode se pride. Ja, ni iz vode. Ja. Mogu če naredimo. Da cej ta neši. Zmata se. No, jaz ti imam pojma. Ej, se zdaj bomo vode zavred. O, ne mimo. A pa sledi. Ne te gro. Zdaj. Ne bom rej. A jaz ne imam pogošta tudi, če je ono? I tu mojte polesniste. Bolj fej z nogo, bolj nogo, bolj nogo. A što, ona bo se še knavriva. Okay. Ich nehme den Mautzwetschbuch. In ne boste verjeli, iz leta 1833 je zanimiv podatek, da je ena od koroških gospodin kar 313-krat v letu skuhala to izdatno z ocvirki za beljeno jed. A pa imamo polente tudi da. Prizadevne gospodinje jo še vedno rade vadijo ali pa kuhajo. Bodi si, da so to ajdovi žganci ali koruzni zlatorumene barve ali pa krompirjevi iz bele moke in iz krompirja. Jaz bi šel venč potirat. Da smo eno. No. Kaj pa ste napačne naredili? Tveč vode, ja. Tveč vode? Ja, bom pa ekstra za reta. Reta, ja. Pa še leč res. In bodem bolj solid. In manj vode. Ja, in moja more čisto več. Moja pa biti in voda tudi. In voda reta. Obo. Če smo očno to lekti, šele. Uj, ne bo te več pozabne se inženjem, ali? Gle, ali tu še ostav na plate. What the fuck? Poglejte, ta se šriva fast food. A to pomeni to. Mače ovo. Fast food je topla hrana, ki je takoj na razpolago. Ali se pripravlja in servira v manj kot 10 minutah. Zato ji pravimo fast food, hitra hrana. Pišti vidno. To sem pa zelo ovo. Ja. A če imamo to plače? Eno tudi. Ja. A tle pa, plot. Tle, ajme. So, zdaj pa koncentracija.
Bei McDrive. Stopp, sehen wir den Aus. Stopp. Stopp. Der Osten, ja, was schön. Schau mal. Jetzt hat er ein Buch zusammen. Big Mac-Menü. Nehmen wir den hier, Ritze. Big Mac-Menü mit Pommes Cola. Pommes, ja, immer. Ah. Pommes. Ja. Ja. Big Mac-Menü. Menü mit Pommes frites. Mit Pommes frites. Und Cola. Und Cola. Zweimal Chicken. Schuhe, wa? Ich verstehe gar nichts. Apfeltaste zweimal. Du bei dem von mir, ne? Fast gut. Das ist ja ein Gegner. Der Schiff hat den Bosch da jetzt. Ja, jetzt kriegen wir die Chicken. Značilnost Drive-In Restauracija je, da lahko naročiš in prevzameš jed, brez da bi izstopil iz avta. Ja. Wo haben wir sreča, lep dan? Ja, Marija. Ja, izvolite, schönen Tag noch. Oh, danke vielmals. Ti pa moj edle. Ja, aber auch dir. Mene očeta in sina in svetega duha, amen. Angel Gospod, znane du Marijin. Nečam, noš nučam. Buh ne požetne. Na pa je tu. Us. Ura. Ja. Ja, wo ist das denn? Ja, ne Ura. Apropos. Riba. Na, Riba, pa tu ne. Zdi se mi, da smo Amerike doma. To se bolj prijemo. Ja, dobro že. Prijemite. No, oba je. Je pa dobro. Je dobro. Jetzt war schon ordentlich mehr da auf die alles morgen zu rummen, Rebka. Ja, freilich. Ja, beim Schlafen. Schau mal, wer ist du lieber Ost, du lieber da. Aber du, Mulada. Du lieber nicht, du lieber. Na, du lieber Ketsu. Du lieber, du lieber nicht Ruhe da. Der macht das sie sauer. Ja. No ja, ja, te tam je cesta in ti pa že utle sam te uhopila vse pa že hade už naša svačka. No, ja se čik sajet, parem ta učasko. Pa ujej. Ja, es wird was zum so no aber nicht bei all der Wind das da no ja der Tod stieß nach auf sei da der Tibule stare zu er dann wird sein Gebiet ja eine Prozent Modlina du schon mal am Juline nicht du schon ja in der Struktur am du Juline ist sehr fein ja genau auch du Juis Saka ist Kuschnei super alle anderen wollen nicht.